Predvsem pa je nagrada priznanje za izjemno delo z otroki s posebnimi potrebami, saj zaposleni na šoli s posebnim čutom za otroke iz ranljivih skupin postavljajo vzgojo na prvo mesto. Sem ponosen na kader, ki ga imamo, so ambiciozni, delovni, mladi in verjamem, da bodo s pomočjo te nagrade še bolj aktivni, še boljši. Nagrada je dokaz, da delamo dobro in da znamo otrokom pokazati drugo pot, dodaja. Prepoznavni so tudi po projektih in inovacijah, kakovost pouka pa dvigajo z mednarodnim sodelovanjem. Tako so naši učenci preko projektov, preko sodelovanja z raznoraznimi šolami videli že velik del Evrope. Od Francije, Poljske, Anglije, Balkana. V zadnjem desetletju se je število učencev povečalo za 3-krat. Na šoli se soočajo s prostorskimi težavami. In upam, da bodo občine v bodoče sledile našim prošnjam in zahtevam po varnih in kvalitetnih prostorih in da bomo tudi na tem področju enakovredni ostalim šolam. Med drugim težko pričakujejo obljubljene sanitarije za invalide in dvigalo. V nekdanjem dijaškem domu, je zaskrbljen ravnatelj, sanacija poteka izredno počasi. Tam tudi ni predvideno dvigalo, zato gibalno ovirani učenci ne bodo imeli dostopa do knjižnice.